bistvu prva studijska resna plošča je Baptism At Savica Fall iz leta 97. 97 je bila posneta, po zimi 98 je šla na takrat še Erotica Promotions in je v bistvu poganski black metal. Baptism At Savica Fall je v bistvu prvi slovenski black metal, prva black metal plošča, ki je prišla iz Slovenije v tujino. Ja, v osnovi smo bili David, Uroš pa jaz, ker smo bili tak sošolci in najboljši prijatelji iz osnovne šole. Ne. Plus Robinek je bil pač Davidov sosed ali nekaj tazga. In to je v bistvu ta osnovna Noctiferia postava. Ja, Robi je ena sama specifičnost, ne, v bistvu zaradi tega, ker kot človek, mislim, njegov karakter in tako naprej, vse je blazno unikatno, odstopa od poprečnega človeka in je zaradi tega zelo zanimiv. Ne vem, najbolj smo se navadili na njegove zajbanci, na njegovo neresnost, ki je v bistvu na koncu pripravljala do tega, da je bilo to ogledalo benda, sicer ne, da je neresen, ampak pač ta energija je bila nekaj, na kar smo bili navajeni. Tako da, ne vem, se z njegovim vzhodom je tudi bend rad v bistvu malo bolj tako deloven, malo bolj resen v vseh pogledih, bolj profesionalen, ampak ne vem, Robi je bil kot bobnar zelo dober in je pač oblikoval Noctiferio tako, kot je bila v bistvu do te plošče. Brez njega bi bil ta bend res, po moje, 80% drugačen.